Mama, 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 čak, danes jaz ne grem v Irak, ampak grem kam? Da vidimo tole, opala, evo lej, danes gremo mi pogledat slone, zato sem jaz takole danes safari se malo obleku, gledaj posebej za vas. Slone delimo v tri vrste, da najprej povemo, v savanske, gozdne, ki so poznani kot afriški, azijske, ki so poznani kot indijski, ostale vrste pa so že izumrle pred več kot 10.000 leti, ko je bila ledena doba. Ko se sloni rodijo, so že pravi prasci, ker imajo že 120 kg, potem se razvije v nekaj ton. Pred več kot 3000 leti so bili manjši sloni, tudi kot jih imamo danes, in te so bili res veliki kot današnji pujski. Danes nočem zaiti v specifikacije slona, kako so njihovi predniki, mamuti živeli in govoriti o njihovi ogroženosti. Današnjo oddajo sem pripravil z namenom, da razložim koncept pasti slona, ker se mi zdi, drage gledalke in gledalci, izredno pomembno dejstvo to in ena zanimiva informacija, ki mislim, da vam bo lahko prišla zelo prav. Ste se kdaj spraševali, kako lahko privežejo slone, ko so manjši jih z vrvjo privežejo na drevo? Ok, vse v redu, jasno, da sem, ampak kaj pa pol, ko zraste te sloni, ki bi lahko to špago strgal, kadar bi hoteli? Te mali slončki so, ki že, ki jih privežejo, se poskušajo otepati, vendar ta stvar ne gre. Ampak se naučijo, da ni mogoče uiti in zato se slon več ne poskuša strgati iz te vrvi. Kasnej pride čas, ko so sloni odrasli, namesto nekaj kilogramov zdaj tehtajo po nekaj ton in so neprimerno močnejši, da bi to vrv lahko pretrgali, kakor maratonci, kada spejo na cilj. Vendar te iste vrvi vse ne morejo pretrgati. Razlog, ker ima mogočni slon v glavi koncept vrvi, ki je močnejši od njega. Upoštevajoč to, je slon ujet za celotno življenje. Dragi gledalci in gledalke, to ni zdaj delam vudu z vami in tako naprej, ampak upam, da niste vi eni od tistih slonov, če tudi bi se lahko mnogo gledalcev vključno z mano poistosvetili s to resnično zgodbo. Koliko omejitev imamo v zvezi s preteklostjo zaradi idej, ki so nam jih vcepili v glavo in da jih nismo možni mogoče storiti itd. itd. Pravijo, da med nami in določenim ciljem čaka le ena oseba in sicer mi sami, zato dragi sloni, pardon gledalci, strgate se iz vezi, ki vas omejujejo. Lep pozdrav!